Naslov je s Filofaksa, 9.1.2009. Prispel sem na faks naravnost po protestu proti pokolu v Gazi, na katerem se nas je zbralo 17 ljudi, od tega sta dva izmed študentov strojne fakultete bila tam, ker sta čakala na fotokopije iz bližnjega ateljeja. Konec nas je torej pričakalo 15, od tega pa kar dva stand-up komika, pa ne še kdo reče, da je to nepogost poklic v Sloveniji. Da ne bi nepremišljeno metali molotovke na sosednji parlament, nam je družbo delalo 6 policajev, ki so nam vestno po naročilu na koncu izdali kazen za 110 evrov, ker smo protestirali nenajavljeno. Javno protestirali nenajavljeno. Treba je poudariti, da z naše strani ni šlo za javni event, se ta dogodi, če ga predčasno tudi javno oglašujemo, mi pa smo se za stanje na mrazu zmenili bolj preko interneta, bolj tako, interno, internetno, če hočete. Tako da iz preventive sedaj najavljam, da se danes mislim zadrževati nekaj časa po literarnem večeru pred Nobel Burekom, kjer bom debatiral s prijatelji, za vsak slučaj. No, na faksu zavijem po stopnicah navzdol do učilnice na čpet, grem mimo računalnikov namenjenih za izobraževanje študentov, o Facebooku in o podobnih zadevah in prispem do predavalnice, kjer sta istočasno čakala kolegica in kolega in vsak brala svojo knjigo. Na vsake toliko se je eden zasmejal in namignil drugemu o tem, kar je prebral, ne da bi drugi kaj prida poslušal. Niti opazila me nisem. Ful dobro. Tip pogleda proti meni, vidiš mu zavest, ne, v očeh in potem, ko me pokapira, se zazre v daljavo, kao, da me ni videl, ampak se je predal notranjim vzgibom med premišljevanjem ravno kar prebranega stavka. Prosti, nisem vedel, da vdiram v tvoje življenje. Tip hoče biti sam, ampak hoče, da ga drugi vidimo, da je predober za nas. Njegov svet je od tu pa do tu, tu, tukaj in not. Živi na planetu jaz. Svet je preslab za njega, zato se mora odmahniti kolikor se da in vsi moramo vedeti, da je tak car. Knjiga, napisana 200 let nazaj, mu ima v 15 minutah več zanimivega zapovedati, kot kdorkoli od nas. In potem, ko pride druga kolegica in se začne z mano pogovarjati, se on obrne, češ, ja, jaz hočem biti tudi udeležen v pogovoru, ne, ne smete mene izpustiti. Ne, ne, sem jaz iz torbe vzel svojo knjigo in jo malo prelistil, da vidim, o čem se sploh gre, ker sem jo videl kar nabavil. Prvo vprašanje, ki mi ga kolegica postavi, je, kaj pa bereš? Pa ji rečem, jo, jaz samo malo pregledujem knjigo. In tip zraven mene se oglesi, jo, to je ta sindrom. Tukaj sva oba brala knjige in on ni hotel izstopati, pa je še on vzel, da bo zgledal, kakor da zna vrh. Ej, stari, če hočeš biti ful velik car, pa v bistvu debil, FDV je za Bežigradom.